Koralde. Ko smo bili blizu Ljubljane, sem jo poklicala. Te pridem počakat na postajo, je rekla. Bova šli skupaj na univerzo, pa še čas bova imeli, da greva malo po mestu. Ko smo končno prispeli, je Kaja že stala na postaji. Punca je pripeljala čisto do nje, kar odprla okno in ji rekla: A se me spomniš, Kaja, iz vrtca, levčki smo bili. Tvoja mama nam je celo pot pripovedovala o tebi. Bravo, res moraš biti noro pridna. Kaja se je nasmehnila, a sem videla, da je telefon v rokah tako trdo stiska, da ima kar bele členke. Stopila sem iz avta. Od sedenja so mi malo otekli gležnji, tako da sem morala najprej malo postati. Si v redu? Je rekla Kaja in me gledala. Veš, da sem. Me je kar gledala in gledala. Kako si se pa oblekla? Kaj? Kot da greš k maši, pa še ta verižica. Od sosede. Prijela sem se za koralde. Kaja bo videla, da niso prave. Pa če ne bo nihče drug opazil, Kaja bo. Telefon je še zmeraj trdo stiskala v eni roki, z drugo pa je vzela mojo torbico. Ti bom jaz nesla torbico, da boš lažje šla. Se mi je zdela tako visoka, kot bi bila za dve glavi višja od mene. Kar nisem vedela, kaj naj rečem. Kaja je gledala okoli, z očmi je švigala levo, pa desno, pa levo, pa desno, kot da preverja, če bo koga srečala. Kaj si jim šla pa na prevozih razlagat, je kar na lepem rekla, da bodo zdaj ja vsi vedeli moje povprečje. Se je mrščila, kot da bi bila to kakšna skrivnost. Saj ti ne rabi biti nerodno, da imaš najboljše ocene. Če se ti ne znaš pohvaliti, pa ne boš meni govorila, kaj naj rečem. Oh, mama, je rekla. Ampak ni nadaljevala. Se mi je zdelo, da ji je nerodno, da bi se sredi Ljubljane na cesti kregali. Je rekla soseda, da sem lahko maksimalno ponosna. Pa sem res bila. Ko smo sedeli v tisti lepi dvorani, pa so jo poklicali naprej, mojo Kajo, pa so ji dali roko, dekan, pa rektor, pa kaj vem, kdo še vse. Moja Kaja pa čisto zravnana. Narahlo se je smehljala, potem pa se je obrnila proti nam. Diplomo je imela lepo odprto pred sabo, fotograf je slikal, da se je kar bliskalo. Sva šli potem na kosilo, na zrezke. Kaja je rekla, da me povabi. Niti slišati ni hotela, da bi jaz kaj prispevala. Najboljši stek v mestu, je rekla, ravno prav zapečen. Se mi je zdelo, da se je končno malo sprostila z mano, da ji ni več nerodno. Koralde sem dala pa med podelitvijo kar lepo v torbico, to že moram povedati, saj soseda ne bo vedela. Dober tek, je rekla Kaja, ko so pred naju prinesli goveja zrezka. Zarezala v svojega in rdečkasto meso nesla v usta. Zaprla je oči in rekla: odlično. Sem jo gledala, mojo Kajo. Tako sem bila ponosna.